O, danes imamo ogromen dela, naj vam obrazložim. V naši kombi predelavi, če ste novi tukaj. Ok, danes je plan za nov pult in ta nov pult. Tako da moram zdaj celoten umivalnik vendati, raštelati so omaro, zato ker bomo dali nov pult, ki je večji, širši, klele malo zaoblen, plus klele bo večji, širši, zaoblen. Pa pa če bo cajt, najem še kle omarce, pa za klele gor omarce. Kalesa imam ogromen plus za klele gor, eno ploščo v zadje, tako. Pa še pomoč bom dobil, bote jo kmalo videl. Ja, to je danes plan, vi like, naročite se, hvala lepa za vso podporo. Pa dajmo delat, ihaha. Ok, ta pult je spraznen. E, vidite, kle to ob strani, vidiš, kaj to, kaj dol pade, tale obloga, vidiš. Klele se je super parjela, kle super, kle. Pa ne mogoče, z lepilom, s čemrokoli, kar ne drži, fajn. Ampak se zdaj bo nov pult malo bolj debel pa vse, tako da super. Ok, zdaj pa še te, kako nam je že to, ne? Zdaj sem jaz to naredil. Nam stvari, nekaj bo. A, to je to. A to gre zdaj. Dobro, to gre zdaj dol. Zdaj moramo pa tega le odšraufati, fajn, to je pa velik šraufal, okej. Lop, cijelka. Zmroko zlom. A, zelo fajn, vidiš tega, moram še to dol vzeti, da lahko tega dobim. Pa kdo je to naredil tako čuden? A ja, jaz, fajn, ne se je ful lepo, da gre. Pam, dam, dam dol, ne bom dal dol. Aha, to bo pomagal. Ja, to pa paše, yes. Pa zdaj hvala Bogu obdobje dobrega vremena, tako da lahko vsak dan nekaj delamo. Ne, še on od zadnje, ja, se reči. Aha. Dobar. Ok, zdaj imamo tudi debelejš pult, zato sem mogel kle tele vse sranjati, ker je ta malo pretanek. Tako da upam, da pol sta novim pultom nov tega problema. Sam upam, da mi jaz to zdaj dol dubu. Marš. Aha, pa je le ratel. Ti si? Ja, ko je? Viš not? Prvo, ko sem ga najdu, grem v sali. Skupka. Drugo še prav dober ta rup. Kurem to. Zdaj bo dela. Aj, to pokazi. Aj, pokazi, ja, topli so poj. Ja? Ja. Težje, kot se rune. Jenej. Tako stabilna, kot moj življenje. A tvoj tudi, madame? Velik pa. Prijamem bate. Zdaj pa malo več. Aga, glih prav, da lahko greš mim. Pa še malo več pulta imamo zdaj. Pa še malo lepše narejen. Hvala, Lenart pa Natalija, super sta. In še klele je tudi narejen, evo ga, nov pult, malo debelejši, malo hujši, bolj ujačen, pa še klele je mičkeno podaljšen tukaj, da je malo več placa, ker klele je očitno, ker velik prostora imamo, ker šrok kombi. Kaj je to? Ok, zdaj pa plan za klele gor, da se unga zenk, se da sredinsko noter, pa še dede, vratca, kva je z mano. Dede, ne znam govor, dede. Ej, tare, kje je me, tare? Mojster pri delu. Dan. Ha, dobrodošli, nov dan v kombiju. Včer smo ogromen naredil, zahvaljujoč Lenartu in Nataliji, seveda. Danes pa tudi pridete, da danes bomo tudi ogromen naredil. Pa pardon, ker nisem preveč snemal, ker se pol začnem družati in ne snemati. V glavnem tukaj noter je štalca. Pol pa kravca. Če vse urodje tukaj postil, da bomo lahko dan spet uporabljali, ne? In kaj smo še kaj naredili? Une omarce smo se odrezali, jaz sem jih že pobarval, zdaj se sušijo, tako da po moje, da jih bomo da lahko
jutri noter, ker ni več tako toplo in se stvari ne sušijo več toliko. Pa tukaj imamo tole puličko, že vidiš, bum, tresk, zdaj moram da če tale ena umarca klele gor, umarce, vratca klele gor. Tukaj smo tega le ujačali, tako da vidiš, ni nič povešen, kle gor, da šlo zdaj kar kol hoče zaradi tega, pa bomo pa še, po mojem bomo še kleto naredili, pa od spodi bomo tudi nekaj mejhenga naredili, ker ni toliko velik placa zaradi tega le, nekaj ful tankega bomo dali. Zdaj imamo lahko sedelno umarce, ne vem. Pa je danes plan še za tole, da tole izrežemo, pa še jaz nekaj gor prlinem, da imamo lahko klele kakor kuhinsko območje. In pa ja, lej, dale pult, Madonna. Tega po moj sploh ne bomo nič prelimali, če je sam pač zaščitel z ono lakom. Sam klele lakec, klele isto, ker meni tole ful dobro zgleda, punci pa tudi tole klet, tako da. Pa mi je zdaj malo v čedu, tako da se lahko premikam tukaj. A ja, zato je ta pult malo debelejši, je bilo tudi pol... Vidiš telele, je bilo ful lažji noter, da nisem rabil nič podstavkov imeti pa tega, ker je debelejš in fajn prime zdaj, fajn, super. Evo ga, pulička je noter, tole ima magnetek, eden je po moje čist dost, ker je dost močen. A ja, zato zgor na vrat se po moje bom počakal, zato ker nijem tehle, tako da se vsaj ujema, tako da je treba če to kupati. V glavnem, tole je narejen, veš ono, kaj je bilo prej, ta plata je zdaj oblečena. Madonna, bom jaz se uničil. Je zdaj oblečena in to bomo dal, kle, le, le, super se. Veš tukaj, da je malo bolj začistiti pa to, če bo kle žar ali pa kaj tazga, veš, da se fajn očist, kaj tole se ne da tako očistiti, sploh če kaj mastenega gor, tole je super. A, pa še delo v marce bom dokle, kle, pa tam gor, mislim vratca, pa še tukaj, le, super se, to je plan za zdaj, najprej vratca. Vratca. Pa nove šrav. Pa bom mogel iti kupati, tjeli 4x20 bom nove rabil. Ok. Na se, to posod je isto, ne rabim ga bez dat, ampak sem delat. A, ok, ups. Te kupu in ker v Mercuriju imajo zelo zanimivo zalogo in zelo vse pomešan. Smo daljši kupili in ja, daljši so problem, zato ker, vidiš, ne gre čist noter in so ven do marce, jejeje. Nik je geni. Ok, kle sem sem telele odšraufil, tako da, oh, to zdaj ne. Samo umaknem in je noter. Super, ne rabimo iti novih kupati. Evo ga. Ena vratca imamo, odlično je. Se odprejo in zaprejo, Madonna. Kdo bi si mislil, znam jaz vratca narez, ker se odprejo in zaprejo. Internet zih, ne? A, pa klele gor bomo mogli eno palčko ali nekaj tazga gledati, pa še klele eno mini, tako bom pa sem tole ven vzel, pa je malo stanjšo. Pa pa eno večjo palco not. Evo ga tudi, ta omara se zapera in vse. Cool, zdaj moram iti pa po šravke. Gremo še po 24, kaj jih 100 komadičev. Dobri den, navaj sem novi pok šravfov, pa še ene magnetke sem kupil. Ni bilo belih, tako da sem črne vzel. Ne delam razlike med barvam, modern moški. Marce končane, sem še tele hakelčke moram kupiti. Sedaj je pa čas bele v marce. Dan, umarce, končane. In ne pol urce dela, neč tazga. Vidiš, se odpre, se odpre. Pa še magneta zdaj in notri, sploh ne vem, če ga bom dal, po moje samo ne kleš, da se kao res zapre med vožno. Bomo videl, kaj punce brev, a ne, ja. No, kle notri je pa tako, kle gor, ta glavna, te dva, ta oreng, pa pa še dele ta male v to steno. Čist dost, verjamte mi, klele je pa ponovljen. Tamle eden, pa klele vsi v steno. Pui, pa da tole na on kol dol padel. Ne. Ne? Ne. Evo ga, ta stena bo pa takole, zdaj jo moram pa sam noter prečvrstiti, hihi. No se je že noter očitno, glih vakum se očitno naredil. Ne rabimo prešraufati. Dajem. Tole je bilo pa perfektno odrezano. Tak, da zdaj sam označa, ki imam to tele sredinske. Tole le, da lahko noter še vrtam. Kle vse, pa kle le vse. Ma nemoj. Dajmo malo vrtati spet. Enega imamo. Evo ga, samo še 20, 15. Ah, se to ne rabite videti, enega ste videli, ostali so isti. Sveder sem uničil, tako da moram iti spet v trgovino po sveder, da lahko nadaljujemo. Važnija. Dobrodošli v unboxing, kupil sem sveder, a me bo ti tako najbolj si sveder, like v krogo je, pa na rebran. Saga, čisti res, evo ga. To je pa, ne, malo, ne, 5 evrov je bil, ne vem.
Dober je, reži, dela kot sveder, dober je, dober. Uhu, pršaufen. Pravki. I, super se to zdaj drži. Fajn, super, cool, upravljeno delo. Ok, zdaj pa plan na hladilnik. Kele od spod spravit. Tegale hudiča, kele od spod spravit. Plus to delom uporabil, barvo ignorirajte, se je zelo skor neč videla. Podarjeni deski se ne gleda v barvo. Tako ja, tole bo od spodi. Povam pa še tale vodila, ali kva so to? Ki zdržijo 100 kil, ne vem, ogroman kil v glavnem. Ta bo hladilnik varen, stabilen. Ja, zdaj moram to narediti nekako, cool. Ja, še malo lesa smo kupili, 3 dilce. Tok, da bo za okvirje hladilnika in ostalo. Ampak to bo za naslednjo epizodo. Hvala lepa ste gledali, upam, da ste uživali, zelo sem hvaležen, ker me gledate. Like, naročite se, to je like. In lep dan še naprej, naročite se, lep dan še naprej, čau, bav se, vidim v drugem videu, dam hladilnik not in še ostale malenkosti. Pa je pa, ko vam bi že skoraj končan, ne vem.